Pa smo spet pri treningu za noge. Saj ga najbrž že nestrpno pričakujete, kaj ne? No, pa kar začnimo z ogrevanjem. Naslednjih 30 sekund začnemo korakati na mestu. Ogrevanje je namenjeno predvsem temu, da bomo rahlo dvigali našo telesno temperaturo, da majčkan pospešimo srčni utrip in se pripravimo potem na nadaljno vadbo. Če ti je slučajno to korakanje malenkost premalo intenzivno, pač lahko kolena dviguješ višje. Tako, super. Naslednja vaja. Bomo rahlo stopali naprej in korakamo nazaj. Ves čas smo pozorni, da vzdržujemo enakomeren tempo. Lahko med tem stiskamo trebušne mišice, naš prsni koš je odprt in pogled usmerjen naprej. V primeru, da se nam noge malenko zapletajo, lahko tudi pogledamo pod stopala, da preverimo, kje smo. Tako. Naslednja vaja so škarice in sicer stegnemo noge in čisto lahkotno brcamo naprej. Kolena so skoraj popolnoma iztegnena. Pri tem pa smo pozorni, da je trebušček še vedno napet. Vam pokažem še z profila, da boste lažje si predstavljali, kako to izgleda. Tako, super. Sedaj skačemo narazen in skup. Ogreli bomo naše notranje stegenske mišice in odmikalke. Hkrati pa zdaj že malenkost čutite, da težje dihate, tudi jaz recimo. Kar nadaljujmo. Še majčkan. Tako, pa smo zaključili. Pa kar začnimo. Tokrat bomo boke dvigovali na ta način, da se bomo upirali hkrati še na svoje roke. Se usedemo, dlani postavimo malenkost bolj nazaj, noge pokrčimo, odpremo prsni koš, stisnemo trebušne mišice in dvignemo bok visoko v zrak. Naslednja vaja je izpadni korak, oziroma še ena izmed različic tega izpadnega koraka. Tokrat bomo dvigovali našo zadnjo nogo. In sicer roke damo kar v bok, stisnemo trebušne, stopimo naprej, se odrinemo v zrak in iztegnemo zadnjo nogo. V primeru, da imate majčken težav z ravnotežjem, načhudka, lahko date roke malo širše in nadaljujete. Seveda vajo ponovimo še na drugo stran. Naslednja vaja je širok počep. In sicer, če smo pri prejšnjih počepih stali približno v liniji naših bokov, tokrat stopimo malenkost širše in prste čisto rahlo usmerimo navzven. Stisnemo trebušne mišice, roke potisnemo naprej in boke nazaj. Na ta način boste poleg zadnjice sprednjih in zadnjih stegenskih mišic še dodatno aktivirali vaše notranje stegenske mišice in na ta način poskrbeli še za lepše oblikovane noge. Naslednja vaja je spet predklon in sicer tokrat bomo dodali še eno utež. Če je malenkost večji izziv, ponovno stisnemo trebušne, spostavimo ravnotežni položaj na eni nogi,
počasi kontrolirano predklonemo in z izdihom zravnamo trup. V primeru, da vam je vaja slučajno pretežka, lahko kadarkoli odložite uteži ali pa pustite nogo rahlo na tleh. Seveda vajo ponovimo še z drugo nogo. Naslednja vaja je dvig na prste v širokem počepu. Podobno kot pri prejšnjem počepu, stopimo malenko širše, stisnemo trebušne mišice, se spustimo v rahel počep, na kar se dvignemo na prste, za trenutek zadržimo in pete odložimo na tla. Ponovno dvignemo v zrak in popustimo. Pa smo. Mislim, da smo si več kot zaslužili stretching naših mišic na nogah. Pa sicer začnimo kar za stegom sprednje stegenske mišice. Primemo stopalo, peto nežno potisnemo proti zadnici. V primeru, da imate težave z ravnotežjem, nič hudega, primite se za eno steno ali stol in vam bo precej lažje. Zamenjamo nogo. Bodite pozorni, da je prsni koš lepo odprt, koleno je v liniji drugega kolena in bok čisto rahlo potiskamo naprej. Tako bo intenzivnost še malenkost večja. Super. Pa pojedimo kar na tla, na kolena. Desno nogo postavimo naprej, roke odložimo na kolena in bok leve noge nežno potiskamo naprej. V smeri proti steni in rahlo navzdol proti podlagi. Tako bomo začutili razteg sprednje stegenske mišice na tej nogi, ko klečimo, in malenko še razteg zadnjice na drugi nogi. Iz te pozicije prenesemo težo rahlo nazaj, boke potisnemo proti zadnji steni, nogo iztegnemo in se z ravnim trupom približujemo nogi. Začutili boste močan razteg v mečih, še bolj intenzivno pa na zadnji stegenski mišici. Pa ponovimo še z drugo nogo. Najprej potisk bokov naprej. V primeru, da ste mogoče stopili premalo naprej, nič hudega, lahko popravite in na ta način še povečate razteg. Še razbremenimo, prenesemo težo nazaj. Čutimo razteg zadnje stegenske mišice. Če prste povlečete rahlo k sebi, še dodaten razteg meč. Super. Pa se vležemo še na hrbet. Nogo prekrižamo, objamemo z dlanmi drugo nogo in jo nežno povlečemo k sebi. Nogi zamenjamo in začutimo še dodatni razteg zadnjice na tej drugi strani. In ker smo bili res pridni, se lahko za konec še malenko spoguncamo levo desno. In smo.